Praznik Buč, varuh človekovih pravic v Pomurju. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu osrednje informativne oddaje Dogodki. Društvo kmečkih žena Klas Bodonci je organiziralo 19. praznik Buč. Prireditev so popestrili s kuhanjem bučne prikuhe v kotličku, prikazom ročnega pobiranja semena iz buč, ocenjevanjem bučnega olja, razstavo peciva iz buč in ročnih del, kmečko tržnico ter kulturnim programom. Društvo kmečkih žena Klas Bodonci je minulo nedeljo pripravilo pri vaško-gasilskem domu v Bodoncih praznik Buč. Predsednica društva Jožefa Vlaj pravi, da ima prireditev dolgoletno tradicijo. Ta prireditev je že od 2003. leta, takrat smo imeli prvič, smo poskušali, odločili smo se zato, ker je to naše kmetijsko področje bolje in dosti ljudi prideluje buče, predelujejo, pridelujejo in tako smo se mi odločili, naj bo ta praznik buč, kaj tako so lepe, privlačne na oko, pa še koristne. Kaj vse je danes mogoče videti tukaj na tej prireditvi? Ko ste že verjetno opazili, imamo aranžmaje iz buč, tu za mano kuharji kuhajo bučno prikuho, vsak po svojem receptu. To sicer ni tekmovalno, to je eno takšno druženje, malo ko se izmenjujejo recepte, malo ko se pogovorijo, ko se malo spoznavajo. Med nami je tudi kuharski mojster Bine Volčič, če ste že opazili. Njemu lep pozdrav. Drugače pa stojnice imamo z domačimi izdelki, domači meštri, svojimi pridelki, izdelki, tako da malo popestrimo vse skupaj. Drugače pa imamo še notri razstavo ročnih del, kar imajo naše ženske, že po zime delajo, pa še doma, kvačkajo, šivajo razne vzorce in pa razstavo peciva. Pecivo je večino na osnovi bučnih semen, bučnega olja, bučnega mesa, tako da nekaj je vse povezano z bučami, v glavnem. Kot omenjeno so kuharske ekipe pripravljale bučno prikuho v kotličko, v kuhanju pa sta sodelovala tudi domači gostinec Boštjan Durič in znan kuharski mojster Bine Volčič. Kaj ne rečem, ne vem, fino je, ogromno ljudi je, lokalen folk, jaz sem tukaj zdraven in fino je. Se dobro počutite? Kot doma. Kaj kuhate, kaj pripravljate? Danes pripravljava, jaz mislim, da mora to moj mentor povedati, no, ker si vse on to zamislil, danes sem jaz samo tisti pomočnik, ki mu sledim, tako da Boško, lej. No, moj vajna, če ne, to kuki pa te, ne, te stvari, mi bo kujavo, tikvin se feli, tikvin svašta, tikvin se feli. Kaj so tiste glavne sestavine, v tem tikvinem se feli? Glavna sestavina je absolutno buča, to kot je tudi praznik. Ostalo je pa vse stvar navdiha. Pri kuhanju bučne prikuhe je sodelovala tudi evangeličanska cerkvena občina Bodonci. Duhovniku Simonu Sevru se zdi pomembno, da tovrstne tradicionalne dogodke pripravlja vsa vas. Mi smo zopet zelo, zelo veseli, da smo lahko skupaj tukaj na prazniku Buč. Pri nas v Bodoncih je celo ena taka tradicija, taka navada, da ko je praznik Buč, mi skrajšamo naše bogoslužje. Tako da je bogoslužje samo 15-20 minut, tako da lahko prav vsi gremo na praznik, da smo ob 11 vsi tukaj. Tako je prav, tako je lepo. Vesel sem, da smo zopet tako vaščani, kako tudi okolišani sprejeli za svojo to prireditev še naprej in da je tako veselo danes. Zakaj so takšne prireditve dobre za skupnost? Glejte, ljudje se srečamo, ljudje se pogovarjamo, ljudje se družimo. To je to, kar nam manjka vsakdanjim dnevom. Življenje je vedno hitrejše, zato je prav, da se tu in tam vseeno ustavimo, premislimo, če povem, malo pobožno in da negujemo neke te odnose na tem nivoju, kot je to danes tukaj med nami. Obiskovalci nedeljskega praznika Buč v Bodoncih so si poleg že omenjenega dogajanja lahko ogledali še razstavo ročnih del in razstavo peciva. Največja zanimivost dogodka pa je bil poleg kuhanja še prikaz ročnega obiranja bučnega semena. Zato so poskrbele članice društva kmečkih žena Klas Bodonci, Gizela Bohar pa je še pojasnila, da gre to kmečko opravilo vse bolj v pozabo, v društvu pa si ga prizadevajo ohraniti. Ja, to že počnemo dolgo let,
Sicer mi dosta napavamo tikve, pa zdaj imamo zadnje čase, ko pobiramo strojno. Ne? Zdaj pa tudi te prikaz, kako je praznik Buč, smo se odločili, da malo prikažemo ročno branje, ker to je že tradicija od nikdar. In zdaj tu pridejo ljudje, ko to so še sploj ne videli, kako se to dela. In zdaj to imam tudi svojo ekipo, ko so še leto, sicer zdaj dve leti smo ne bili v Kuper zavolo k tej korone, zdaj smo se zbrali in smo vsi v Kuper zelo veseli. Obstaja kakšen nasvet, kako čim hitreje očistiti Bučo? Ja, gnezdem se je vse že, so druge mehanizacije, so stroji prišli naprej, ko to pobirajo strojno, to, ko ročno branje je že bolje odpadlo, sicer štere imajo menšo količino doma, tiste pobirajo še ročno. To je bilo nekoč tudi priložnost, da so se ljudje družili med sabo, ko so čistili Buče. Vi se tega zelo spominjate? Ja, sicer je bilo zelo prijazno, veselo, kot smo se družili. Smo v Kuper prišli, kot sovce, sovce, da smo pomagali. In to nas je veselilo, smo koj spili, koj pogoče pogeli. Na zadnje so že tudi šunke prišle naprej, kot smo se pogeli šunke. Tudi na nedeljskem prazniku Buč ni manjkalo dobrot, ki so pritegnile obiskovalce od blizu in daleč. Organizatorji so v sodelovanju z Društvom za promocijo in zaščito prekmurskih dobrot organizirali tudi ocenjevanje bučnega olja. Na ocenjevanje je bilo letos prinesenih 16 vzorcev. Dva vzorca sta prijela bronasto priznanje, 8 srebrno in 6 zlato priznanje. Kot vsako leto pa tudi tokrat ni manjkalo ocenjevanje največje, najbolj nenavadne in najbuče v vasi. Dogajanje so popestrili še s kulturnim programom, ki sta ga pripravila pevska skupina Irmice in otroška folklorna skupina iz Moščanec. Na službenem obisku je varuh človekovih pravic Peter Svetina v Murski Soboti obiskal med drugim varstveno delovni center ter zavod Osebna asistenca. V tem tednu je mestno občino Murska Sobota po službeni dolžnosti obiskal varuh človekovih pravic Peter Svetina. Varuhova temeljna dejavnost je reševanje pobud ter skrb za pravice posebej ranljivih skupin. V izjavi za javnost je povedal. V okviru poslovanja varuha izven sedeža varuha vsak mesec obiščemo eno izmed slovenskih občin, da omogočimo ljudem, ki so iz različnih krajev, da imajo dostop do inštitucije varuha, pa neposredno tudi do varuha samega. Danes smo v Murski Soboti, nazadnje smo bili leta 2016. Normalno je, da vsaka občina ne pride na vrsto vsaki 2-3 leta, ker jih je toliko, da v bistvu nismo niti obiskali še vseh slovenskih občin. Edina, kjer je stalnica, bom rekel, je tako, da pogledamo, da smo regijsko pokrijemo in pa Maribor kot drugo največje slovensko mesto obiščemo vsako leto. Tako da smo tudi v Prekmurju vsako leto. Zadnji dve leti zaradi koronavirusne bolezni nismo izvajali tega tako intenzivno, ampak samo v časih, ko je bilo to mogoče. Tako da sem jaz vesel, da lahko v bistvu spet vzpostavljamo ta kontakt, neposredni kontakt s pobudniki, ki drugače ne najdejo poti k nam. Jaz osebno se zavedam in pa tudi sodelavke in sodelavci, da vsi ljudje nimajo dostopa in niso digitalno pismeni. Zaradi tega je tudi ta neposredni stik zelo pomemben. Danes se v Murski Soboti smo se srečali s 14 pobudniki. Predvsem je bil govor o socialni problematiki v smislu stanovanske problematike, potem smrad, industrijski smrad oziroma smrad farm. Mi prav na tega področja Ministrstvo za okolje in prostor že več let pozivamo k temu, da je treba v Sloveniji sprejeti jasne predpise, kaj je smrad, kakšne, v katerih mejah je lahko smrad kot onesneževalec okolja. Sam osebno moram reči, da spremljam že dve leti pa dogovarjanje med Ministrstvom za okolje in prostor, Ministrstvom za zdravje in pa Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, kaj je smrad, koliko smraduje lahko, tako da to
premljevajo, pa sem razočaran, da se še ni bolj premaknilo ljudje, pa pač predvsem v okolici velikih farm in pa industrijskih objektov res trpijo zaradi tega in njihova kakovost bivanja je zagotovo tukaj zmanjšana. Potem smo se srečali še tudi s pobudniki, ki jim pa nikakor ne moramo pomagati, to pa so bili medsosedski spori, meddružinski spori, to so pač zadeve, ki smo jih tudi v lanskem letu smo izdali novo zgibanko, v kateri tudi prav jasno napišemo, kaj lahko naredimo, česa pa ne moramo narediti, zaradi tega, ker veliko ljudi se obrača na nas tudi zaradi meddružinskih sporov, medsosedskih sporov, potem nezadovoljstva nad odločitvami sodišča in pričakujejo od varuha, da bo te sodbe razveljavil, ne, tako da to ni v naši pristojnosti, mi smo pristojni napram državnim organom, organom lokalne skupnosti in pa nosilcem javnih pooblastil. To je predpisala Ustava slovenska, tako je v zakonu in tudi napram zasebnim podjetjem, napram drugim osebam, ki se med seboj žalijo, recimo mi nimamo nobene pristojnosti, edino, kar lahko naredim je, da osebno prosim, pozivam k etiki javne besede, k temu, da se med seboj razumemo, pristojnost nekega reševanja pa ni v moji moči. Zjutraj sem se že tudi srečal s podžupanom mestne občine Murska Sobota, pogovarjala sva se o problematiki, kako jo občina rešuje problematiko recimo investicij, potem vlaganje v tako imenovane mehke osebine, se pravi socialne pomoči, reševanje brezdomstva, socialni transferji. Prišli smo tudi nekako do konsenza, ki ga več časa že ponavljam, da bi kot javno službo morali v državi uvesti brezplačno pravno pomoč, ker ljudje največkrat zaradi svoje neinformiranosti, pa ne nazadnje tudi strahu pred organi, ne upoštevajo oziroma ne izkoristijo možnosti, da bi se pritožili. In tista pritožbena pot, tista prva pritožba je zelo pomembna zaradi tega, da se lahko postopki tudi izpeljajo. Tudi kot varuh, če piše na odločbi, da je možna pritožba v 15 dneh in se potem obrne 16. dan človek na varuha, je to prepozno. Človek mora najprej narediti sam nekaj, potem pa lahko varuh tudi pomaga. Vmes sem obiskal tudi varstveno-delovni center v Murski Soboti. Zdaj po koncu tega srečanja z vami bom pa obiskal še zavod osebna asistenca. To sem s tem namenom, ker ima načrte tudi varstveno delovni center Murska Sobota v izgradnji bivalne enote, kar močno podpiram, ker to je vključevanje ljudi v lokalno okolje, to je vključevanje ljudi, ki so drugačni v okolje, spoznavanje teh ljudi in pa ne nazadnje občankam in občanom, ki živijo med nami, omogočiti, da celo življenje čisto običajno živijo med nami, ne glede na to, da imajo drugačne potrebe. Na področju osebne asistence pa prihaja do nekaterih težav. Tudi z ministrstvom smo neposredno v navezavi, kar se da tiče, razrešujemo neke problematike, zato sem se želel srečati tudi z izvajalci, da vidim, kakšno je stanje pa tukaj v Pomurju. Tako da tako na kratko, nekje splošna predstavitev, še to, ja, postavili smo tudi varuhov kotiček v preddverju, ker je vhod v občino in upravno enoto. To je pa nekje, skušamo se s tem varuhovim kotičkom tudi bolj, še bolj približati ljudem, tako da takoj, ko vstopijo v upravne prostore, se seznanijo, da varuh obstaja na tem stojalu, ki ga smo postavili, je tudi informacijski material, kdaj se obrniti na varuha človekovih pravic, potem predotisnjena vloga za pobudo, potem seznanitev in pa informacijski material za zagovorništvo otrok, ki deluje v okviru varuha človekovih pravic in pa tudi ne nazadnje predstavitev varuha in kako do varuha in kdaj v lahkem branju, tako da je res dostopno vsem. Seveda je na samem stojalu tudi QR koda za elektronsko povezavo in elektronski naslov.
Zavedati pa se moramo, da veliko ljudi ni elektronsko pisnenih in zato mi tudi smo v tej analogni obliki se skušali še bolj približati ljudem in vzpostaviti stik, da se lahko lažje obrnejo na nas, ko imajo težave. Kot nadzornik oblasti varuh človekovih pravic svojim delovanjem omejuje samovoljno lete pri poseganju človekove pravice in temeljne svoboščine. Kot nadzornik oblasti varuh človekovih pravic svojim delovanjem omejuje samovoljo lete pri poseganju človekove pravice in temeljne svoboščine. To vrstni obiski pa so priložnost, da se osebno srečate z njim ter obrnete na inštitucijo ter jim zaupate kršitev ali nepravilnosti. Toliko, spoštovane gledalke in gledalci, tokrat v srednji informativni oddaji. Ostanite še naprej v naši družbi in preživite kar se da lep konec tedna. Srečno!